Dajte mi eno besedo, kaj smo dobili za Božič. Ima kdo kakšno idejo? A lahko je nekaj čist odfukanga, ne rab zdaj biti štumfi? Krsta! Krsta! Yeah. Krsta za Božič! Yeah. To je to! Da slišimo pit? Ne vam povem, letos za Božič dubil sem krsto, zato ka nisem se postavil v vrsto. Jo, Božiček ni mi prizanesel, zato mi je tip jebeno krsto prinesel. In gor je plesen, zato ka nisem resen, zato ka sem šel pod zemljo in se tresem. Not v krsti, zato ka nimam dost placa, poslušajte te rime od vaca. Jo, ej, dobrodošli, zato ka ste vsi dobrodošli. Kaj ni ti rečem nošli, če niste pršela, mi še noš. Zrištaš za Božič, zato ka nisem Rožič, jaz sem sam gospodič, reč mi ka podič. Kje si gospod, do meno imaš trenerko, vidiš da sem prejšen teden razfukil štverko. Jo, sam sem od cverk pojedu zraven, zato ka sem za Božič se v redu počutil in suzamen. Sem bil celo družino, zato ka so mi dal na krsto pet klino, zato ka so zabil mi not vsak žebu. In jaz se nisem mogel najti, sem se spelu, vani sem razbil, koka v Kill Billu. Una ženska, ka se je najdla not v stilu. V stilu, jaz se lahko zgubim, sploh če za Božič krsto dobim. In pol si želim, da bi bil bolj priden, zato ka bo mogoče naslednjo Halloween, eh. In bom dubu kaj druzga, jo, do takrat bom krsti sam puzdga. Je rekel že vsak, zato ka ve, da vac je hip-hop prvak. Lega jak tak vsak, ne pride gor na trak, lega zbijam tega vlak. Skor brez napak, sem se zmedil, sem zdaj vam bom povedal, da sem dubu krsto in mi je res v redu. In bil sem na blejdu, in bil sem in krepšni te jedu. In vsakmu turistu sem povedal, da smo danes ful v redu. In hvala vsakmu, ki je dal sem petko. Jo, jaz dam vsem vam danes petko. Jaz pa celo leto sem pil cviček in me je čez okno gledal Božiček. Ampak stari moj, sem se mal nerveril, zato ko me je gledal glih takrat, kam sem se tuširil. Ampak okej, to sploh nima tlele veze, kaj Božiček naredil, to bile naslednje so poteze. In tako kot vat se nisem postavil v vrsto in tudi za jaz sem dobil za Božič krsto. In ko se je zgodil? Sem odprl in se mi je dvigal, sem nekaj poslušal in noter je nekaj migal. In kva je bilo v redu in res kaj je bilo v uni krst? Pogledam noter in ven pride en prst. In sem bil sem tako, what the fuck, se tle dogaja. Tukaj neka čudna situacija nastaja. Tako kot da bi pojedel bonbon, ko greš v bel kombi. Iz krste je pršel zombi. Živio, jaz sem zombi, v žepu dve bombi, na zobu ti naredim mogoče tri pombi. Jaz sem ta zombi, ki na moj gor prehaja, nisi vedel, da zombi res obstaja. Ampak zombi pride direktno ven iz krste, ti odtrga prste in ti odtrga vse, kar imaš not na sebi. Ker zombi dela rap, ki ni bad, ker zombi je nesmrten. On je potrd zaradi tega, ker sem jebeno ga ubil. Ni imel skila, pa mu nisem dovolil, da bi prišel gor na mic, pa sem stisnil mu dislike. Pa pol je gor na mic, kurat, to fucking fight. Jaz sem zombi, noben ne ve, ne morem umret, ena, dve. Ne vem od kje, sem potegnil tele dve številki, ampak okej. Daj pa vej, kako je šlo naprej, si se počutil ko pika, ker nisi dobil za Božika. Jan, yes. Jaz res ne vem, ampak mislim, da je treba narediti zdaj refren. Jaz pa vsi nismo bili v vrsti, zdaj imamo vsi krsti. To je bil zdaj totalno napačen sklon, da se upravičujem, pardon. Nima veze, smo zakopali ga v prst, valjda smo se vsi pol našli not v krst. Tako da, če želite, lahko date novo temo in še kakšen bit dobite. Yeah!